Nahajamo se v galeriji Kurna na razstavi naslovljeni Tihožitja, kjer sodeluje 16 umetnikov. Gre za sodobne slovenske umetnike iz starejše in mlajše generacije. Torej, razstava Tihožitja nam prikazuje motiv, ki je vedno bil popularen tudi v zgodovini. Namreč Tihožitja so v zgodovino, če gremo nazaj, bila nekako vedno obrobni motiv, stranski motiv. V bistvu so ga slikali že recimo v starem veku, Grki, Rimljani je bil zelo popularen motiv, tudi zelo dodelan že motiv, recimo če se spomnimo samo na freske v Pompejih. Na to recimo v času renesanse je še vedno to nekakšen obroben motiv. Če gremo malo proti že manjerizmu oziroma stopamo že v barok, se vedno spomnimo recimo na Caravaggia in njegovo Tihožitje z sadjem, ki je torej že postaja počasi samostojni motiv, vendar kot res samostojen in light motiv pa se pravzaprav razvije v konec 16. v začetku 17. stoletja, pravzaprav 1600 letnica je nekako ta prelomna letnica in sicer na severu, torej Nizozemci, Holandci, Flamci, ta motiv zelo močno razvijajo. Postane pravzaprav nek light motiv. Zdaj pa, če pogledamo seveda Tihožitja tam vse do 19. stoletja, recimo 18. so imela seveda svojo neke ikonografske značilnosti, torej bila so, opozarjala so nas, bila so zelo simbolična, moralistična, recimo zelo močno se je uporabil ta motiv vanitas, pol memento mori, ne pozabimo, da moramo tudi umreti. Tako da Tihožitja pravzaprav tudi delimo. Ne? Tihožitja pomeni upodobitev mrtve narave, upodobitev predmetov, stvari, ki se ne gibajo. Torej, poznamo seveda v zgodovini lovska tihožitja, ribja tihožitja, cvetlična, povrtninska tihožitja in tako naprej. Vendar pol kasneje, recimo v 20. ali pa rečemo že prej 19. stoletju, pa ta motiv ni več pomemben kot moralističen, ampak motiv Tihožitja je pravzaprav študijski motiv, lahko rečemo. Zato ker najlažje so se slikarji učili, torej če so si postavili predmete, ne? Torej kakšna je kompozicija slike, kakšna je perspektiva, kako bo barve kombiniral umetnik in recimo to naredi že Cezanne, lahko damo v eno tako presečišče teh impresionistov, ker Cezanne recimo, ko dela Tihožitje, se ne ukvarja z simboliko teh Tihožitjev, ampak se enostavno ukvarja z linijo, z formo in pa z barvo. Tudi na tej razstavi lahko vidimo, da umetniki tudi v Sloveniji slikajo Tihožitja neprestano. Recimo slovensko Tihožitje tudi ne, smo imeli v 19. 20. stoletju umetnike, ki so torej slikali Tihožitja. Recimo, če samo omenimo te, kot je Nande Vidmar, kot je Mari Pregl, Maksim Sedej, Veno Pilon, in tudi po vojni recimo Janez Bernik od Adriane Maraš, krasne grafike so Tihožitje, tako da neprestano torej se ta Tihožitja ustvarjajo, ker kot smo že omenili, menim, da jih tudi umetniki dosti lažje študijsko analizirajo. Pa še mogoče ta omemba, ne, vse do nekje 19. 20. stoletja recimo ženske umetnice, ne, ko so se učile, se v bistvu ni bilo primerno, da se učijo na nekih modelih moških ali golih žensk ali kar takega in ponavadi so jim postavili recimo predmete in so se one torej učile slikarskih veščin v tem motivu. Torej. Na tej razstavi smo nekako skušali torej narediti ten pregled, seveda je to zelo majhen pregled, zato ker je galerija mala, zato smo lahko vključili le 16 umetnikov in navdih najprej je bilo seveda Tihožitje od Metke Krašovec recimo, ne. Tihožitje od Metke Krašovec je seveda izposojeno iz galerije Ajdovščina, tam sem ga videla v pisarni in je pravzaprav zelo živo Tihožitje, lahko rečem. Zakaj? Zato, ker recimo umetnica uporabi tehniko tromplej, kar poslovenimo, kar pomeni prelisičiti oko. Torej,
Metka uprizori te narcise tako žive, da nas gledajo. In če ste pozorni, ne, narcise tudi ob strani gledajo ven iz slike. Se pravi, gre za to prelisičeno oko, da one gledajo nas, ne mi njih. Zelo pomembno tihožitje, ki je pa kultno na tej razstavi, se pa mi zdi, je tole od Zmaga Jeraja, naslov je Nož. To je tudi najstarejše tihožitje na razstavi iz leta 67. Zmago Jeraj, žal že pokojni umetnik, je torej večinoma slikal slike brez naslova. Tudi tukaj je nekako samo Nož naslov, kar se tudi zelo vidi. Gre za pravzaprav monokromno sliko, torej brez nekega prostora oziroma prostor, prostor ustvari seveda z predmeti, ki jih postavi v sliko, torej stol, miza in pa nož. In mislim, da ta nož, ki je še rdečo obarvan, pove kar veliko oziroma nas kar zapiči v srce, bi lahko rekla. Pol imamo recimo zelo zanimivo tihožitje od Franca Mesariča. Franc Mesarič je tudi že leto dni, odkar je umrl. In on je pravzaprav naš prvi hiperrealist. In tudi tukaj na razstavi je hiperrealistično torej, tihožitje, ki pa recimo je že malo kasnejša letnica, 2001, mislim, da je letnica in umetnik predstavi Kanti za smeti. Ti kanti za smeti seveda nas vseeno opozarjajo, torej smetišče, odpad, prenasičenost zemlje z odpadki in tak naprej. Tako da v vsakem takem tihožitju, tudi v tem sodobnem času, najdemo se, lahko poistovetimo recimo. Ne? Pol imamo na razstavi še od starejše generacije Živko Marušič, ki je sicer figuralik, a tokrat na razstavi predstavlja res golo tihožitje. Gre pravzaprav z paradižnike, ki so naslikani tudi zelo v nekem fotorealističnem stilu, bi lahko rekla, in ti paradižniki se med seboj pravzaprav pogovarjajo. Naslov slike je Talking. Ne gre za to, da se pogovarjajo, ampak gre za to, da jim torej daje življenja ta sadež, od katerega torej črpajo življenje, in te črte, ki jih je naslikal, pravzaprav je umetnik videl nekje v Južni Ameriki na teh azteških freskah, tudi ko so se pogovarjali, so tak označili z kakšnimi pikicami. Naslednji umetnik je tudi še starejša generacija na tej razstavi, je pa Bogoslav Kalaš. Bogoslava Kalaša poznamo tudi, bil je profesor na akademiji in seveda poznamo njegovo tehniko aerografijo, ki jo seveda ustvarja z slikarskim strojem. Torej, Bogoslav Kalaš je ustvaril svoj slikarski stroj, z katerim slika. Seveda, z tem strojem ne more drugi nihče slikati kot on, namreč je zelo natančno. Naslov tihožitja je tihožitje z glavo. Gre za čisto klasično tihožitje, ki je postavljeno pravzaprav v njegovem ateljeju in na njem vidimo svinjsko glavo. Seveda nas ta svinjska glava mogoče asocira na te koline, ampak umetnik pravi, da je pač to tihožitje naredil čisto iz takega klasičnega postavitve. To pomeni, on fotografira pol sliko in jo vstavi v stroj. No, in nanaša z barvami plast za plastjo, da dobi končni izdelek, ki ga vidimo tudi tukaj na razstavi. Če pogledamo to recimo starejšo generacijo, so še nekako ostajajo v teh klasičnih, ne, cvetlično tihožitje, mrtva narava in tako naprej. Če pa gremo torej pol do sodobnejših avtorjev, recimo Andrej Brumenčop. Andrej Brumenčop pravzaprav na razstavi predstavlja iglo. Umetnik pravzaprav slika več takih motivov, predmetov na slikah, in sicer pravi, da nekako, ko vidi določen predmet v vsej svoji postavitvi, dobi ta pač navdih, da ga naslika, ne? Da predmet pridobi neko svojo osebnost pravzaprav na tak način. No? Tako da, poleg recimo igel, Andrej slika tudi metle, recimo tudi lonec, ki vre in take zadeve. Ne? Tako da, v Čopovem
slikarstvu najdemo ogromno motivov tihožitij, poleg seveda ostalih figur. Na razstavi imamo tudi zelo zanimivo umetnico Ano Sluga. Za Ano vemo, poznamo že te njene žarnice. Ne? Spet gre za predmet, torej je tihožitje. Drugam ga ne moremo vključiti kot v motiv tihožitje. In Ana Sluga pravzaprav dosti veliko ustvarja prav teh električnih naprav, recimo kakšna stikala, vžigalnike tudi, v bistvu neke predmete, ki seveda so šele prišli komaj v 20. stoletju. Ampak ti predmeti zagotovo bodo odrazali neki naš čas, recimo nekim kasnejšim zanamcem, ki bodo torej gledali te slike. Tako da tudi ta žarnica ima lahko seveda polno simbolike, ne? Nekaj se mi je posvetilo recimo v tem smislu. Na razstavi imamo tudi Ivo Tratnik. Iva Tratnik je zelo posebna umetnica, zelo barvno močna tudi in predstavlja tihožitje srce. Aritmija je drugače naslov te slike, kjer umetnica, torej seveda aritmija je tudi obkrožena z tem anarhijo, ne, tako da gre pravzaprav za to srce recimo, ne, spet kot ga gledamo, ne, ga drugam ne bi mogli umestiti kot recimo v motiv tihožitja. Omeniti še moram recimo Silvester Plotaj Siko. Siko pa pravzaprav v vseh teh svojih opusih ima ogromno tihožitij. Na razstavi smo pač izbrali recimo Svobodno sončnico, svobodo, ki jo danes vsi iščemo, potrebujemo in sončnica, ki torej ne, spet osvobaja sonce, tudi malo asociacije na Van Gogha, glede na to, da ga umetnik zelo obožuje. Tako da ima spet nek sodobnejši, recimo, današnji pomen. Na razstavi imamo tudi Iro Marušič. Ira Marušič je celo najmlajša razstavljavka tukaj na razstavi, ki pa razstavlja zelo manjše formate del, tam mislim, da so 12x17, nekaj takega velike in so postavljene v eno skupno kompozicijo. Zelo všečne slikce so, se so tudi zelo barvno močne, ne? Ker Ira namreč poleg tole oljnih barv uporablja tudi pigmente in pa seveda vosek. In je res taka zelo močna barva. Ne? Upodabljeni so pa razni kaktusi, likalniki, ki torej pač enostavno stojijo na slike. Na razstavi imamo tudi Gašper Capuder. Gašper Capuder je že pred leti pravzaprav razstavljal prav tukaj v tej galeriji z razstavo Tihožitja. Ampak zdaj, če gremo v analizo njegove razstave takrat, so torej sliko je interjere, v katerih je postavljal ogromno tihožitij. Tokrat pa umetnik prikazuje prav golo tihožitje. Spet gre za recimo monokromno sliko, ne, kjer v bistvu prostor ustvari samo z postavitvijo Lego kock. Ta slika je pravzaprav, mislim, da še iz letošnjega leta. Ne gre za to, da so zdaj glih Lego kocke mišljene, ko je on sliko kot neko tihožitje, ampak enostavno, ko sem jaz to torej izbrala za razstavo, se mi je zdelo zelo zanimivo, namreč Lego kocke so vedno zelo atraktivne. Na razstavi pa imamo tudi umetnika Sandija Červeka. To sem se pa prav odločila, da ga predstavim, zato ker Sandi Červek je letos dobil tudi Prešernovo nagrado oziroma nagrado Prešernovega sklada za njegove črne slike, po katerih ga vsi prepoznamo. Ampak Červek že leta in leta slika tihožitja. Ima pravzaprav prav en svoj opus Aleksander Červek trio, kar pomeni, da se v bistvu Sandi prelevi v Aleksandra in sproščeno slika svoje tihožitja, v bistvu jih tudi dela skodelice, tudi polštrčke se šivajo in tak naprej. In to tihožitje je še vedno v tej abstraktni maniri, ampak se lepo prepozna recimo, da gre za neko skodelico čaja z neko posodico in tudi z dimom se nekako povezujeta. Pol pa še imamo na razstavi tudi Tadej Tozon. Tadej Tozon je pa zelo pravzaprav študijski umetnik, je tudi učitelj tukaj na srednji oblikovni šoli
In ta njegova tihožitja delujejo, kot da bi umetnik torej študiral. Seveda niso to študijska dela, ampak so torej zaključena tihožitja in na njih so upodobljeni kaktusi, in kjer prav vidimo, torej, kako umetnik postavlja sliko v prostor, predmete v prostor, kakšna bo kompozicija, kako bo se to barvno ujemalo. Na razstavi imamo tudi umetnika Roberta Lozerja, ki je pravzaprav tudi en tak zelo zanimiv slikar, ki se ukvarja prav z prostorom, torej kako naslikati prostor v sliki. In ima več takšnih opusov, torej slika v sliki. In tukaj na razstavi smo se torej odločili za njegova prazna platna. Ker se mi zdi ta motiv prazna platna, ne, da te enostavno, kot jaz sem že omenila, torej, ki ga on postavi v prostor in te nekako potegne v ta prostor, torej tudi ti gledaš v prazno platno, hkrati je pa to simbolika vsakega umetnika, ko stoji torej pred praznim platnom, verjamem, da je to, kar zna biti muka za umetnika. In pa še na razstavi imamo umetnico Barbaro Jurkovšek. Barbara Jurkovšek pa se ukvarja z tako imenovano znanstveno ilustracijo. In tudi na tej razstavi smo se torej odločili za lobanjo. Namreč lobanja, kot vemo, je v teh zgodovinskih tihožitjih imela močan simbol te minljivosti. Ne? Nekoč bomo vsi umrli. In se mi zdi, da je torej bilo res pomembno, da vključimo na razstavo tudi eno takšno delo, ki sicer ne opozarja mogoče na to minljivost, ampak gre bolj za analizo te lobanje, se gre za živalsko lobanjo, ampak je umetnica res zelo dobro dodela in je tudi slikana na juti. In pa še zadnjega umetnika, ki ga imamo na razstavi, je pa Matej Čepin. Matej Čepin je pravzaprav samouk, ki je tudi figuralik, ampak v njegovih začetnih opusih se torej tudi najdejo v teh velikih slikah, ki jih je slikal, razne lutke. In zato smo vključili to tudi na razstavo, torej gre za upodobitev lutk, naslov je pravzaprav kitajsko tihožitje, kjer umetnik hkrati tudi nekako spomni, ne, vemo, da se je virus začel na Kitajskem, Kitajci bi naj tudi preplavili naš svet in z vso tehnologijo in tako naprej, tako da je majhna provokacija pravzaprav slike. Zaključek torej razstave je pravzaprav ta, da bi seveda lahko še marsikaterega umetnika vključili v to razstavo, ker menim, da številni umetniki torej slikajo tihožitja, vendar ponavadi, kot sem že omenila, nekako si jih ne dajejo toliko na razstavo. In zdela se mi je zelo zanimiva, torej šli smo samo v slikarski medij, ampak v nekih različnih formatih, manjši, večji, različni recimo tehnike in pa tudi upodobitev tihožitja, ne samo kot torej cvetja in pa mrtvih živali, ampak kako danes torej umetniki slikajo tihožitja. Namreč menim, da je tudi tihožitje zelo organsko, kar pomeni, da je zelo povezano z nami in dejansko odražajo čas. Thank you.